Drage dame, cenjeni poslušalci, z nami ste v MyClass kvizu. Prvi kviz in če nakratko predstavim pravila, da šest kandidatov dobi vprašanje in prvi, ki ve odgovor, dvigne roko in pove vprašanje. Ne? Če pa slučajno kandidat ne ve odgovora, pa gremo do naslednjega, ki ve odgovor. No? Zdaj pa da nakratko pa predstavimo kandidate. Mark iz Ljubljane. Kristina iz Kopra. Nik iz Kranjske Gore. Andraž iz Murske Sobote. Tadej iz Zagreba. In Jana iz Novega mesta. Sledi prvo vprašanje. Kaj je to H5N1? To je razbijalec. Napačen odgovor. Nore krave, bolezen norih krav. Ne. Ptičja gripa je to. Ja, ptičja gripa. Ptičja gripa, ja. Virus ptičje gripe. In prvo točko dobi Mark. Drugo vprašanje. V 60-ih letih prejšnjega stoletja so v Dallasu v ZDA ustrelili katerega ameriškega predsednika? Kennedy. Pravilno. Iz katerih elementov je sestavljena voda? H2O. Zdaj bo to bolj podrobno? Vodik in kisik in oglik. Dobro, režija, ali dobi točko? Ne. Ja, no, razen oglika. Malo, ampak mu priznamo. No? No, evo. Kateri planet našega osončja ima okoli sebe obroč? Mars. Ne. Kristina. Saturn. Pravilno, Saturn ima obroč. Kdo je napisal Zdravljico? France Prešeren. Pravilno. Koliko časa je trajala vojna za Slovenijo? 10 dni. Pravilno. Kdo je avtor oziroma avtorica knjig o Harryju Potterju? J.F.R. Nikitasga Collins. Skor. Napačen odgovor. Ve kdo? Rowling. Pravilno, Rowling. Osmo vprašanje. Kateri proizvajalec elektronike uporablja Carl Zeiss optiko? Sony. Pravilen odgovor. Gremo na deveto vprašanje. Kaj se imenuje frontar? Objektiv. Kakšen objektiv? Frontar objektiv. Ja, odgovor je nepopoln, a kdo ve odgovor? Trolečni. Ne. Ve kdo? Dvolečni dvočlenik. To je prvi aplanat. Žal v tem vprašanju nobeden ne dobi točke. Ne, se čakaj. Vprašanje je kot kaj je, ne pač od koga. Vprašal, ti si sam dal vprašanje. Se je kaj. Naštejte vsaj dva slovenska predsedniška kandidata na volitvah leta 2001. Drnovšek pa Kučan. Kučan,
Drnovšek je bil, še kdo ve, katere dva? Mogoče Anton Rob. In... Napačen odgovor. Milan Kučan pa Janez Podobnik. Samo toliko v vednost, da Milanu Kučanu je takrat potekel že drugi predsedniški mandat. Kdo ve odgovor? Poleg Drnovška, kdo je bil še predsedniški kandidat? Jelinčič? Ne. Damo še možnost za odgovor. Ja, res je, bila je neka ženska tudi. Tipica. Ne. Ja, bilo je več, ne. Vsaj dva se pa Drnovšek, France Arhar, France Bučar, Barbara Brezigar. Ne. Kdaj je Slovenija vstopila v Evropsko unijo? 2006. Napačen odgovor. 2005 maja. Napačen odgovor. 2004 maja. Katerega maja? Prvega. Ja. Mark Bizil dobi točko. Kaj se je v Sloveniji zgodilo 25. junija 1991? Dan osamosvojitve. Pravilen odgovor. Kje v Sloveniji leži Panonija? Na katerem delu Slovenije? Na panonskem delu. In kje je ta? V Alpah. Napačen odgovor. Samo da vem, Panonija je nižina. To je Prekmurje. Pravilen odgovor.